Besedo ima dr. Laszlo Genc. Izvolite. Hvala lepa za besedo, gospod predsednica. Lep pozdrav še v mojem imenu. Sem počakal in upal, da bom postal pred odločanjem bolj pameten, pa moram iskreno povedati, da temu ni tako. Vedno se bolj odpirajo dileme in vprašanja pri tem, pač pri tej sebini. Dejstvo je eno, da jaz bom se vrnil na čist začetek. Torej, le se govori o zakonu skupnosti študentov. Ne. Torej, če kje, pol jaz bi tukaj pričakoval le nek minimalen konsens na področju narekovaj vseh študentov. Ne glede na barvo, takšno ali pa drugačno organiziranost, pripadnost in tako naprej. Torej, moram priznati, da v tem me ni prepričal danes v tej dvorani še nišče, da je tukaj nek minimalni konsens dosežen in zato se najbolj nagibam temu, da se zdržim pri tem in s tem opozorim na to dilemo, ker je dejstvo, da ni bilo dovolj razprave. Sicer gospod Kordiš ima veliko pravih argumentov, se strinjam z transparentnostjo in pa vsemi ostalimi zadevami, ampak ko pravi, da je že 5-6 let javna razprava, neformalno, ampak bom rekel, neformalno, ne, torej neformalno, ampak neformalno, vendar iz tega današnjega slišanega pa le ne izveni to. Ne. Mislim, nekje je tukaj po moji oceni tisto, kar je delno gospa Anja, pa tudi gospa prej Novakova opozorila, da se pogovarja osebina, ki so izrecno vprašanje organiziranosti in pa manj osebina tistega pravega smisla reševanja študentskih problemov. Sicer jaz se zavedam, da je današnji svet zelo kompleksen in marsikaj je pač treba tudi v okviru študentskih let že celovito družbeno gledano pač urejati in pa tudi urediti, vendar le menim, da če se vrnem k samemu zakonu, da je to zakon o sami skupnosti študentov, kjer se pričakuje večji konsens. In jaz sem mnenja, da tukaj tudi vlada se mora še bolj angažirati in tudi odigrati pomembnejšo vlogo pri tem in se naj pride zakonom, ki je precej bolj pač usklajen. Zdaj, bi bil nepravičen, če ne bi ocenjeval kot pozitiven tudi korak SDS-a z temi amandmaji, vendar menim, da celotna sistemska urejenost v tem trenutku ni na taki ravni, da bi lahko tudi s tem pač izboljšali do dovoljšnje mere ta zakon. Tako da ne bom tukaj pač zavlačeval. Jaz v tem trenutku pač ne morem podpreti tega zakona. Ampak kot opozorilo pa tudi ne bom glasoval proti, ampak sem vzdržal. Hvala lepa. Kolega Janko Veber, izvolite. Hvala še enkrat za besedo. Glede na to, da smo danes lahko slišali pomankanje pravzaprav medsebojnega sodelovanja, razprave med študentskimi organizacijami in glede na to, da je v pristojnosti matičnega delovnega telesa, ki obravnava predlog zakona in spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov, da organizira javno predstavitev mnenj, menim, da bi bilo najprimerneje, da poskušamo v okviru matičnega delovnega telesa organizirati javno predstavitev mnenj, tako da preskočimo tudi tisto oviro, ki je bila danes izpostavljena, da tega dialoga do sedaj pravzaprav med študentskimi organizacijami v tem zakonu ni bilo. Gre seveda za dve pomembni vsebinski vprašanji, ki sta vključeni v vsaj dve, no, v ta predlog zakona. Eno je pač ta status, kjer se izkristalizira potem seveda tudi vsa ostala paleta vprašanj, kako je potrebno delovati notri te organizacije in seveda izvedba samih volitev. Tako da, predsednica, predlagam, da preden nadaljujemo razpravo, date na glasovanje sklep, na podlagi katerega se danes odločamo o tem,
da se organizira javna predstavitev mnenj o predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov. Hvala. Hvala lepa za predlog. Torej, dajem na glasovanje. Ja. Izvolite, kolega Kordiš. Najlepša hvala. Nisem čist prepričan, kako se do predloga kolega Webera opredeliti. Po eni strani res je to pač predlog, ki hoče iskati rešitve v nekem konsenzu, po drugi strani pa pač se mi zdi naš predlog zakona dovolj dober, da bi ga lahko danes izpeljali do konca. Predvsem to okrog konsenza me matra. Mislim, se vsi tle noter poznamo, smo že slišali za Maksimo, ničelna toleranca do korupcije. A se korupcija rešuje s konsenzom? A se korupcija rešuje s pogajanji, s tistimi, ki so pač angažirani v takšnimi in drugačnimi spornimi krajstvami? Seveda, da ne. Ničelna toleranca. Zaradi tega mislim, da kategorija konsenza tukaj ne pride v poštev, ampak najbrž bom podprl vaš predlog po javni razpravi vseeno. Če je to pač neka dilema, ki jih več članov tega odbora izreka, mislim, zakaj pa ne, škodati ne more. Hvala. Hvala lepa. Jaz bi tako povedala, tudi še preden dam na glasovanje, tudi pri naši poslanski skupini so nas obiskali tako predstavnike ene in druge študentske organizacije in moram reči, da oboji so mi bili simpatični, obem skupino sem verjela in vsakmu sem dala prav. Zdaj pa, glede na to, da je pa le potrebno, da se ta zadeva toliko časa vleče in pa vseeno podpiram ta prizadevanje študentov, da se te zadeve enkrat uredijo. Tle je po moje ministrstvo, pa ne zdaj govorim ministrstvo, zdaj dvoletno, tudi ministrstva prej, ker niso že toliko let nič naredila na tem področju. Niso pristopile k pravilnemu reševanju. Tako da tle in zaradi tega jaz bi kolego Kordi še to povedala. Kukor so se izjasnjevali, pomeni, da zakon ne bo sprejet, ne bo podprt. Tako da jaz dajem na glasovanje ta predlog kolega Webra in ja, izvolite. Hvala, gospa predsednica. Na podlagi poslovnika v imenu poslanske skupine SDS pred glasovanjem predlagam 15 minut pauze. Ja, nadaljujemo ob 10 čez pol, se pravi 20 do 5. Torej, nadaljujemo. Na glasovanje dajem sklep, da se opravi javna predstavitev mnenj o predlogu zakona, ki jo bomo izvedli enkrat v septembru. Glasovanje poteka, začenja. Poteka in torej zaključujem glasovanje. Torej, sklep je sprejet s 16 glasovi za in z nobenim proti. In zato prekinjam to točko dnevnega reda in prehajamo na drugo točko dnevnega reda. To je poročilo o izvedbenem. Torej, še preden seveda začnemo z drugo točko, se vsem, ki ste sodelovali pri prvi točki, zahvaljujem. Smo pri drugi točki dnevnega reda, to je poročilo o izvedbenem načrtu nacionalnega programa za mladino od 2013 do 2022 za leto 2015. V zvezi s to točko ste prijeli poročilo, ki je objavljeno na spletni strani državnega zbora z dne 1.4.2016 ter mnenje Komisije državnega sveta za kulturo, znanost, šolstvo in šport z dne 17. junija 2016. Točki sem vabila predstavnike Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, Mladinskega sveta Slovenije, Študentske organizacije Slovenije in Dijaške organizacije Slovenije. Dodatno pa sem povabila še Državni svet Republike Slovenije. Želi predlagatelj podati dopolnilno obrazložitev k poročilu?
Ja, izvolite, doktor Boh. Ja, hvala lepa. Samo na kratko, pred nami je poročilo o izvedbenem načrtu nacionalnega programa za mladino za obdobje od leta 2013 do leta 2022 in sicer za leto 2015. Vlada je obravnavala gradivo oziroma poročilo na svoji 82. seji dni 31.3.2016. Za podrobnosti vsebinske oziroma ključne poudarke, ki so opredeljeni v poročilu, ki je zelo detaljno in na nek način zelo v podrobnosti povzema vse tiste ukrepe oziroma aktivnosti, katerih financiranje in izvajanje je bilo mogoče urediti znotraj proračuna za leto 2015. Dovolite, da predam besedo kolegi dr. Petru Debeljaku, direktorju Urada za mladino, ki bo nakratko povzel tiste ključne poudarke in potem seveda odgovarja oziroma bomo skupaj podali potrebne dodatne obrazložitve v razpravi, ki sledi. Hvala lepa. Izvolite, beseda je vaša. Hvala lepa. Hvala za besedo, spoštovani vsi prisotni. 16. člen zakona o javnem interesu v mladinskem sektorju določa, da pripravi vlada 3-letna poročila. To je neko obdobje, ki nam omogoča, da lahko celovito obravnavamo nek tok zastavljenih politik. Naj vas obvestim, da bomo v letošnjem letu zelo podrobno, se že ukvarjamo praktično z pripravo poročila. Dodana vrednost tega poročila bo, da bomo pripravili tudi tako imenovani paket poročila v senci, kjer bodo mladi sami povedali, kje oni vidijo probleme pri izvajanju politik za mlade. Kot veste, ste pa novembra 2014 sprejeli sklep, kjer od vlade pričakujete, da bo bolj frekventno poročalo o tem. Mi smo se potrudili, da smo vseeno zajeli nek sekvenčni moment v smislu izvajanja posameznih politik. Glede na to, da je to poročilo zelo podrobno, mislim, da obsega 114 strani, se jaz ne bi spuščal posamezne dele, tudi bi težko na tem mestu polemiziral z tem, kaj so posamezna ministrstva, ki so v skladu z zakonom odgovorna za izvajanje nacionalnega programa napisala. Smo pa seveda odprti za debato. Hvala. Hvala lepa tudi vam. Predstavnika državnega sveta ni. Torej, prehajam na razpravo članic in članov odbora in ostalih prisotnih. Vabljene prosim, torej, da se zaradi magnetograma predstavite z imenom in priimkom in vabljeni k razpravi. Kdo želi besedo? Kolega Žan Mahnič, izvolite. Ja, hvala za besedo, predsednica. Lep pozdrav tudi predstavnikom vlade. Mogoče bi se bolj fokusiral recimo na dve točki glede samega poročila, ki jih bi naslovil bolj v smer vprašanj kot samega komentarja. In sicer v zadnjem letu smo velikokrat govorili predvsem na hearingu vseh treh ministric, pa tudi v SDS smo vložili zakon in sicer pomembna točka, predvsem osamosvajanja mladih, je stanovanjska problematika oziroma same bivanske razmere. Jaz to recimo vidim kot trenutno eno od najbolj problematičnih, kjer se v okviru tega nacionalnega programa bi morali do zdaj recimo temu izvesti več ukrepov, da bi se na ta način izboljšal ta položaj, ker vemo, da je eden od ključnih položajev za izboljšanje recimo temu področja mladih, poleg še trga dela, politične participacije, izobraževanja in tako naprej. In zaradi tega me zanima, kakšni konkretni predlogi oziroma rešitve. Vemo, da imamo približno 400 stanovanj, ki so v državni lasti in ki so nezasedena. Vemo tudi, da smo v preteklem letu poslanke in poslanci sprejeli resolucijo o stanovanjskem programu, tam notar, to sicer spada pod ministrstvo za okolje in prostor, in tam notar je tudi opredeljeno z nekaterimi letnicami,
predvsem v tem smislu letnice, ki se nanašajo na, na samo to resolucijo, da se predvideva tudi večanje teh nastanitvenih kapacitet za mlade. Zanimajo me konkretni ukrepi, predvsem tano, mi smo lansko leto predlagali tist zakon, da bi se stanovanja, prazna stanovanja, ki so v lasti državi, to se pravi, ki so nezasedena in ima država z njimi bolj ko ne samo stroške vzdrževanja, obnavljanje in pa vzdrževanje, da na nek način ne propadajo kljub temu, da se to dogaja, da pa bi jih vendarle prenesli na stanovanjski sklad in dali možnost mladim in mladim družinam, da jih najamejo kot neprofitna stanovanja in jih seveda potem tudi po določenem roku, če želijo, odkupijo, pri čemer bi se jim vse do takrat plačane najemnine štele v odkupno ceno. Zato me zanima, kakšni bodo nadaljni ukrepi vlade, konkretno tudi vašega ministrstva. Vemo, da pri tem nacionalnem programu vendarle gre za neko kooperacijo med več ministrstev, ki se nanašajo na to mladinsko socialno problematiko, kakšni bodo leti ukrepi. In pa druga zadeva, ki me zanima, na katero se je tudi upozorilo potem, ko je bilo to poročilo dano ven, je priznavanje neformalnega izobraževanja. Tudi to je bila ena od točk, ki jih je ta koalicija zastavila. O tem smo tudi v tem parlamentu dosti krat govorili. Tudi različne študentske organizacije opozarjajo na to problematiko oziroma na potrebo po priznavanju tudi tega neformalnega izobraževanja, katerega je če dalje več in kar je seveda pozitivno in to formalno izobraževanje sam vidim kot eno od točk, za katero pa je tudi oziroma bi morala biti zadolžena, prej, ko smo imeli prejšnjo točko dnevnega reda študentska organizacija, ne barantanje z nepremičninami in pa premičninami, ampak dejansko tudi za kot player, resen player pri organizaciji razno raznih neformalnih izobraževanj, kar seveda že počnejo, ne smemo biti neutemeljeno kritični, pa vendar še vedno obstaja manevrski prostor, da se te stvari izboljšajo. Tretja stvar, ki me pa zanima, je pa kako je s samim izboljšanjem na področju prehoda mladih med izobraževalnim sistemom in pa trgom dela. Ravno strani Ministrstva za izobraževanje smo poslušali, kako naj bi se že, mislim, da v letošnjem letu začeli neki pilotni projekti, ko smo v lanskem letu v Slovenski demokratski stranki predlagali zakon o ponovni uvedbi dualnega šolskega sistema. Predstavniki ministrstva so bili tudi na pogovoru v poslanski skupini na to temo. Takrat je bilo nekako rečeno, no, da naj bi se pilotni projekt začel izvajati že letos, da naj bi vključili, kaj sem, 4-5 konkretnih podjetij, ki bi bila pripravljena recimo ta pilotni projekt izpeljati in da bi na podlagi tega seveda potem videli, kako bo zadeva tekla naprej, v kakšni smeri bi šel zakon. Zdaj mislim, da je od tega že eno leto. Sam sem bil tudi z direktorjem enega od podjetij Marmor Hotavlje, ki je zainteresirano in močno podpira ta dualni šolski sistem, ki je zainteresiran tudi za mentoriranje in pa za samo participacijo v tem pilotnem projektu. Mislim, da bo zdaj eno leto, odkar smo sedeli skupaj, pa na nek način ni bilo nekak premika z tiste točke, no, pa me mogoče samo zanima okrog te tretje zadeve, ki sem jo izpostavil, kako daleč smo s tem projektom in pa seveda, kako blizu smo implementaciji potem neke, oziroma k neki končni realizaciji, kar smo se pogovarjali in kar smo se nazadnje tudi strinjali tudi z nekaterimi koalicijskimi poslanskimi skupinami, da je vendar le treba nekaj narediti na tem področju, seveda ob predhodnem tem pilotnem projektu, ki ga pa zaenkrat, vsaj da bi jo seveda še ni na vidiku. Toliko z moje strani, predsednica. Hvala lepa. Besedo dajem kolegici Ljudmili Novak. Izvolite. Tudi jaz bi postavila vprašanje, namreč na strani 37, če lahko vprašam, kjer piše neposredni krediti za mlada podjetja,
Potem pa je poročilo, neposredni krediti so namenjeni za specifične ciljne skupine mladih podjetnikov oziroma mladih podjetij, pogodnih pogojih financiranja, število prejetih vlog 393, odobrenih vlog 214, znesko 4 milijone 990 tisoč in še nekaj, od tega 42 vlog za mlada podjetja oziroma 19,6%. Zdaj me pa zanima, če so to krediti za mlada podjetja, zakaj potem to 19%, ali to pomeni mlada podjetja in mladi podjetniki, ali kako si naj jaz to razlagam. Pa tudi zanima me, kakšni so bili kriteriji za dodelitev teh kreditov. Hvala lepa. Besedo dajem lahko še... Ja, še naprej Kamal, kolega Kamal Izidor Šakar, izvolite. Hvala, predsednica. No, direktor je začel z zanimivim stavkom, ne? Da državni zbor krši zakon, ki ga je sam sprejel. Ne? Glede na to, da prihajate sem na pol leta poročati in da najverjetneje priprava poročila terja kar nekaj dela in da nekateri učinki ukrepov, ki jih, nabora ukrepov, ki jih na Uradu za mladino imate, najbrž še niso izvedeni ali pa začeti ali pa končani, če želite. Bi se mi morda zdelo smiselno, da spoštujemo zakon, ta 16. člen tega zakona in v resnici pustimo, da preteče to obdobje 3 let, namreč nacionalni program za mladino je zapisan za 9 let, ne, če se ne motim. Ker se mi zdi škoda, da nekdo, ki je zaposlen na Uradu za mladino, ki je že tako kadrovsko podhranjen, bi v resnici lahko delal kaj drugega. Tako da morda predsednica bi predlagal, da se najde neko rešitev, da bi Urad za mladino res poročal, tako kot je v skladu 16. členom zakonom, zakona. Druga stvar je pa to, me pa zanima, spoštovani direktor, nedavno so bili objavljeni neki razpisi za spodbujanje aktivnega državljanstva, pa me zanima, če mi lahko poveste kaj več o tem. Hvala lepa. Bi dala besedo še kolegu Janku Vebru. Izvolite. Potem bi pa odgovorili. Hvala. No, mislim, da je mogoče potrebno vendarle v luči aktualnih tudi evropskih razmer izpostaviti dejstvo, da smo, tako kot je izporočila razvidno, sprejeli zakon o slovenskem ogrodju o kvalifikaciji, torej gre za zakon, ki transparentno in jasno določa prepoznavanje oziroma uveljavljanje pridobljene izobrazbe v Sloveniji tudi znotraj držav Evropske unije in s tem je bistveno olajšana pot tako podjetjem, ki konkurirajo na tujih trgih, ko predstavijo tudi svoj kadrovski potencial oziroma ljudi, ki sodelujejo v tem podjetju in s tem seveda dokazujejo svojo konkurenčnost in kvaliteto delovanja. Hkrati je pa to seveda tudi ena od dodatnih priložnosti, da si mladi ustvarijo uspešno kariero tudi v tekmovanju, če lahko tako rečem, na tujih trgih, kar je izjemno dobrodošlo, še posebej za Slovenijo, ki je ne nazadnje gospodarsko prepoznavna ravno po tem, da smo najuspešnejši ravno pri izvozu in delovanju na tujih trgih. Torej, en ukrep, ki je bil sprejet v tem zadnjem obdobju, ki močno pomaga k temu, da se zagotovi več delovnih mest za mlade in da seveda tudi poskušajo oblikovati svojo poslovno kariero na čim boljši možni način. Drugo je seveda nekoliko bolj zaskrbljujoče, kar je razvidno tudi iz mnenja državnega sveta, ko se pogovarjamo o študiju bolonjske reforme in ugotovitvah, da se je pravzaprav študij podaljšal in naj bi celo kvaliteta izobraževanja oziroma študija se poslabšala in s tem seveda tudi se povečuje problem zaposljivosti bolonskih diplomantov.
To je eno od resnih vprašanj. Zdaj, prebral sem to v mnenju državnega sveta, tako da mogoče bi vendarle veljalo nekaj reči tudi okrog te ugotovitve in seveda odpraviti tiste pomankljivosti, ki so mora biti res zaznane na tem področju. Sam sicer menim, da v luči priprave novele zakona o visokem šolstvu, ki je v pripravi, moramo biti oziroma verjetno, da že sprejeta na vladi, izjemno pozorni tudi do tega, da še naprej omogočamo dostop do izobraževanja mladim v Sloveniji v čim večjem obsegu in s tem nadaljujemo tisto, jaz še vedno trdim, uspešno zgodovino slovenskega izobraževanja, ki je omogočalo dejansko zelo širokemu spektru mladih, da je prišlo do ustrezne izobrazbe. Nikakor ne smemo priti v situacijo, da bi zaradi ozkih finančnih interesov se zožala možnost izobraževanja mladih in s tem seveda tudi ustvarjanje možnosti, da uspe na svoji življenjski poti. Torej, o tem bomo zagotovo več govorili, ko bo ta zakon tudi na matičnem delovnem telesu. Eden od ukrepov, o katerem pa tudi že veliko krat nekako govorimo in se ga dotaknemo, je pa vezan seveda tudi na spodbude delodajalcev, da zaposlijo čim več mladih z ustrezno ali če hočete čim višjo izobrazbo. Zato bi bilo zelo pomembno, da tudi znotraj dohodninske lestvice to upoštevamo. Torej, smiselno je oblikovati dohodninsko politiko na način, da imajo mladi inženirji višjo neto plačo in seveda delodajalec razbremenjen pravzaprav plačila določenih prispevkov pri teh mladih kadrih in inženirjih, ki so izjemno pomembni za uspešno delovanje podjetij. Torej, tudi v spektru davčne politike ali če hočete dohodninskega zakona je prav, da smo pozorni na to vprašanje mladih in poskušamo stopiti nasproti tako interesu delodajalcem, da zaposlijo čim več mladih, ki imajo ustrezno izobrazbo, hkrati pa seveda tudi zagotavljamo možnost zaposlovanja visoko izobraženih ljudi. To je en spektar dejavnosti ali pa rekel odločitev, ki jih bomo imeli, kot vse kaže, v zelo kratkem času v državnem zboru in mislim, da bi bilo fajn, da bi tudi naslednje poročilo, ko bo prišlo k nam na mizi, ugotavljalo, da smo sledili interesom mladim in jim omogočali čim uspešnejšo kariero tudi skozi te davčne prijeme in seveda tudi skozi odpiranja poti našim podjetjem na tuje trge. Izjemno spodbudno je seveda tudi dejstvo, da kar nekaj mladih seveda uspe organizirati bodi si svoje podjetje, start-up podjetje ali pa uveljaviti svoje znanje tudi v drugi državi in vedno se potem seveda postavlja vprašanje, kako pridobiti ta kader nazaj. Mislim, da je izjemno pomembno to, da mladi uspejo v svojih prizadevanjih in da so mogoče v tistem poznejšem obdobju dejansko tudi za vse skupaj še koristnejši, kot pa da jih poskušamo, bi rekel, na vrat na nos, recimo, ne, privabiti nazaj v Slovenijo. Mislim, da nam lahko tudi sami svojim delovanjem odpirajo ugled slovenskega, ali potrjujejo ugled slovenskega izobraževalnega sistema, in s tem ne nazadnje tudi omogočimo ali pa spodbudimo tiste mlade, ki so recimo v drugih državah, da pridejo in se vključijo v izobraževalni, visokošolski izobraževalni sistem v Sloveniji. Pri tem pa poudarjam, da je seveda
ključnega pomena tudi dejstvo, da si v Sloveniji vendarle zagotovimo izobraževanje prvenstveno v slovenskem jeziku in da je to tista naša prioriteta. Vse ostale aktivnosti pa seveda temu morajo biti podrejene, ukolikor želimo seveda tudi kot država še naprej uspešno delovati v mednarodnem okolju. Hvala. Hvala lepa tudi vam. Bi mogoče kaj odgovorili strani ministrstva? Ja, izvolite, doktor Boh. Ja, seveda, hvala lepa. Morda, če lahko začnem pri koncu. Kar se tiče zaposlitev mladih v kontekstu študija bolonske reforme oziroma nasploh vzpostavljanja pogojev za skrajševanje študija oziroma za njihovo čim hitrejše vključevanje na trg delovne sile. Zdaj, dejstvo je, da to je ena izmed prioritetnih nalog oziroma eno izmed področji, ki smo jih na našem ministrstvu tudi v sodelovanju z vsemi deležniki pri pripravi novele zakona o visokem šolstvu vzeli v obzir zelo resno oziroma na nek način poskušali okrog tega pravzaprav kar nekaj členov zgraditi oziroma na nek način skrajšati ta čas. Dejstvo je, da smo pri sami noveli zakona šli v smeri povečevanje fleksibilnosti visokošolskega prostora, kar pomeni, da smo na nek način poskušali z členi oziroma z ureditvami, ki bodo omogočali univerzi, da bo prilagajala študijske programe bolj po potrebah, tudi po potrebah trga, pravzaprav pripeljali bližje te mlade k temu, kar trg delovne sile potrebuje. In z tega vidika verjamem, da se bo skrajševal čas študija in tudi pravzaprav zmanjševala neskladnost tega, kar so veščine in znanja, ki jih pridobijo mladi znotraj študijskega procesa oziroma znotraj univerzitetnega izobraževanja in tega, kar potrebujejo potem na trgu delovne sile. Zdaj, dejstvo je, da v bistvu ta mehak oziroma čim hitrejši prehod na trg delovne sile je nedvomno povezan tudi z ukrepi, ki jih bo moralo oziroma ki jih bo uvajalo Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Skratka, in tudi v tem kontekstu se z njimi povezujemo oziroma bodo pripravljeni tudi znotraj inštrumentov financiranih strani kohezijskih sredstev aktivnosti, inštrumenti, ki bodo to vrsten prehod oziroma to vrsten mehak prehod iz študijskega v zaposlitveno fazo tudi omogočali. Zdaj, kar nekaj aktivnosti imamo tudi že na našem ministrstvu. Razpis po kariernih centrov je šel pred zelo kratkim, mislim, da v prejšnjem tednu, v objavo, kar pomeni, na ta način bi želeli povezati med seboj oziroma z krepitvijo aktivnosti kariernih centrov na univerzah, približati znanja, ki jih imajo študentje temu, kar potrebuje na trgu dela oziroma nekako tudi že prek kariernih centrov pridobiti oziroma pripeljati delodajalce, potencialne delodajalce bližje v študijski proces. Drugi podoben ukrep je bil v prejšnji finančni perspektivi oziroma se je izkazal kot zelo učinkovit je po karierni poti oziroma gre za projekte, ki jih študentje delajo že znotraj svojega študijskega procesa direktno z podjetji in precejšen delež tistih študentov, ki so sodelovali v tovrstnih projektih, je tudi kasneje našlo potem zaposlitev pri temu delodajalcu oziroma saj znotraj branže delodajalcev, ki pravzaprav delajo na tem področju. Dejstvo je, da bomo v naslednjih mesecih objavili tudi te razpise oziroma tudi te inštrumente, ki bodo nekako povezovali oziroma približevali študente in gospodarstvo oziroma potencialne delodajalce. Morda ena izmed reči, ki je bila tudi izpostavljena, mislim, da je pomembna, ne? Dejstvo je, da imamo kup oziroma pogosto govorimo o mladih kadrih, o visoko izobraženih kadrih, ki gredo v tujino. Seveda, to, da gredo v tujino samo po sebi, ni nujno slabo. Ker dejstvo je in zadnjič, ko je bil na obisku v Sloveniji predsednik Evropskega raziskovalnega sveta, gospod Bourguignon, je
poleg njegovih predavanj oziroma njegovih izhodišč bilo predstavljeno tudi nekaj mnen oziroma izhodišč slovenskih najuspešnejših raziskovalcev, ki delajo v tujini. In njihova ključna oziroma ena izmed ključnih poudarkov, ki je bil izjemno ako ne rečemo temu poveden, je bilo to, da raziskovalci, ki gredo v tujino, ne gredo zato, ker bi bilo, ker si ne bi želeli biti doma, ampak preprosto iščejo priložnosti in njihov svet je globalen. In ukolikor bodo v bistvu možnosti in priložnosti doma, je toliko še drugih magletov, ki vlečejo domov, da pravzaprav velika večina njih oziroma skoraj vsi so pripravljeni se vračati domov, kar pomeni, da pri nas oziroma na nas je, da za inštrumenti, ki jih imamo na voljo, z zakonskimi rešitvami, ki jih tudi po eni strani zdaj imamo na mizi oziroma jih bomo imeli tudi ob pripravi sistemskega zvisa, ustvarimo te priložnosti, da bodo te mladi ljudje, ki obogatijo svoje znanje v tujini z prihodom domov, še večja dodana vrednost oziroma bodo obogatili slovenski prostor še bistveno bolj kot bi ga, če se ne bi vračali, če ne bi svoj del kariere preživeli v tujini. Morda v tem kontekstu. Hvala lepa. Besedo ima gospod Sorčan. Izvolite. A, ne. Aha. Peter Debeljak, Urad za mladino. Hvala. Če lahko še dopolnim, najprej na splošno. Meni se zdi, da je nacionalni program, ki ste ga sprejeli v tem državnem zboru, praktično soglasno, skoraj soglasno, naredil en velik premik znotraj vlade. Imamo nek kompas, vemo, kam želimo iti. Je pa res, da se pogosto srečujemo s problemom, da neke določbe ali pa neki cilji, ki so zapisani, se ne prevedejo v ustrezne instrumente, ker tudi ni zato pravno formalno pogojev. Torej, če je nek cilj v nacionalnem programu, to ne pomeni, da se potem to prevede v proračun, čisto konkretno. Zdaj, pri vertikalnih programih, pri monosektorskih programih je to lažje. Če neko ministrstvo obvladuje nek strateški program, seveda samo prerazporeja svoje notranje vire in poskrbi, da se ti cilji uresničujejo. Urad za mladino, ki koordinira nacionalni program za mladino, ima manj kot 1% ukrepov znotraj tega nacionalnega programa. Ne? In včasih prihaja do teh šumov in tipičen primer je ta, ki ste ga vi omenili, stanovanja. Ne? Imamo celo poglavje za bivanske razmere. Če boste pa pogledali poročilo za 2015, rekel sem sicer, da ne bom polemiziral znotraj vlade, ampak vseeno, stran 49, stran 50, ni niti enega ukrepa, razen to, da je pač bila sprejeta resolucija o stanovanjskem programu, ker nimamo instrumentarija, da bi to izsilili. Pa na nek način tudi pristojno ministrstvo ni dolžno že v letu 2015 to narediti, ne? Tako da to moramo razumeti. Bi pa rad povedal, ne, da pri stanovanjski problematiki so zelo aktivno sodelovali tudi mladinske organizacije in Urad za mladino, pri samem sprejemanju resolucije in tudi zdaj, ko se oblikujejo ukrepi. Kakšni bodo ti ukrepi v tem trenutku, ne upam komentirati, je pa dejstvo, da so mladi prioriteta ukrepov, ki sledijo. Kar tiče priznavanja neformalnega izobraževanja, lahko povem, da smo dosegli, da je ta cilj v operativnem programu, da sta obe ministrici za izobraževanje in za delo ustanovili medresorsko skupino, ki je končala svoje delo, da je prišlo do soglasja med vsemi deležniki, tudi mladinskimi strukturami in študentskimi, da gremo na prvo stopnjo beleženja, torej ustanovitve neke nacionalne platforme za beleženje neformalno pridobljenih znanj in izkušenj, ki je pa seveda osnova za to, da se potem lahko nadaljujejo procesi validacije in priznavanja. Bodi si v nekih avtonomnih entitetah, kot je univerza, ne, ki lahko na podlagi tega potem naredi svoje procese, bodi si v nekih že zgrajenih sistemih, kot je recimo nacionalna poklicna kvalifikacija. Tipičen primer je kvalifikacija za mladinskega delavca, ki prav tako poteka in bo verjetno gradila tudi na te platformi, ko bo enkrat postavljena. Mi seveda upamo, da bomo znotraj vlade dobili to podporo in da bo v najkrajšem možnem času prišlo do
začetka vzpostavljanja te nacionalne platforme. Bi pa rad še enkrat podaril, pri pripravi sodelujejo študentske strukture, mladinske strukture in urad za mladino. Kar se tiče vašega vprašanja, gospa poslanka, ne upam komentirati, kakšni so bili kriteriji, kakšni so bili postopki. Če želite, lahko od pristojnega ministrstva pridobimo bolj natančne informacije in tudi ta odbor seznanimo točno, zakaj je šlo in kakšni so bili sami postopki. Kar se tiče razpisa za aktivno državljanstvo, ja, gre za pomemben razpis za mladinski sektor, kjer sicer primarno naslavljamo problem zaposlovanja mladih, torej večjih kapacitet za zaposlitev, ampak vzporedno pa tudi za krepitev kapacitet mladinskih struktur. Izbrali bomo 10 nacionalnih in 8 regionalnih projektov. Gre za relativno privlačna sredstva, ker smo dosegli veliko standardizacijo stroškov in izdatkov, tako da bodo lahko organizacije na nek način preko tega tudi svoje kapacitete gradile. Zaenkrat je zelo, zelo velik interes. Kakšen bo pa rezultat, bo pa znano, mislim, da po časovnici 20. septembra. Toliko, hvala. Hvala lepa. Besedam, ja, izvolite, dr. Boh. Ja, hvala lepa. Hotel bi dodati samo še par stavkov v zvezi z zadnjim vprašanjem zaposlovanja mladih, prehod na trg delovne sile. Zdaj, nekaj sem že povedal v zvezi z univerzitetnim delom, po karierni poti, potem druga reč, karierni centri in tako naprej. Potem bi pa želel še nekoliko navzgor, pa nekoliko navzdol od tega. Ko govorimo o raziskavah oziroma o mladih po zaključku doktorata in njihovem prehodu na trg dela, imamo oziroma v sklepni fazi in v načrtu, da bo zadeva oziroma razpis objavljen v začetku meseca julija za tako imenovane raziskovalce na začetku kariere, kjer se bo zahtevalo povezovanje med gospodarsko družbo, torej med gospodarstvom in med raziskovalno organizacijo. Skratka, raziskovalci, ki so končali za svojim doktorskim delom, bodo nadaljevali v sodelovanju svojo programsko skupino in potrebami, ki jih ima gospodarstvo na neki konkretni raziskovalni nalogi, na neki konkretni raziskovalni zgodbi. Če pa gremo navzdol mečken od tega, ne, na raven vajeništva, je pa tudi ena izmed pomembnih tematik oziroma aktivnosti, ki so v zadnjem letu bile izjemno, izjemno živahne. Zdaj skupaj z Ministrstvom za gospodarski razvoj in tehnologijo so bile definirane 4 pilotna področja, na katerih bodo najprej izvedeni modeli oziroma izvedeno tovrstno izobraževanje, in sicer govorimo o področju steklarjev, mizarjev, hotelirjev in pa orodjarjev. V sklepnih fazah usklajevanja detajlov, kar se tiče zakonske podlage, smo oziroma so kolegi z Obrtno zbornico Slovenije, z Gospodarsko zbornico Slovenije, in na podlagi teh izvedenih pilotov se bo šlo potem tudi v drugi fazi v širši koncept dualnega izobraževanja oziroma uvajanje vajeništva v tem kontekstu. Zdaj, kot rečeno, zgodba je tik pred zaključkom. Detajli se urejajo z obema zbornicama oziroma z potencialnimi izobraževalci na teh 4 področjih, kot rečeno, steklarji, mizarji, hotelirji in pa orodjarji. Hvala lepa. Besedo ima kolega Miha Kordiš. Najlepša hvala za besedo, predsedujoča. Bi se samo na ene par misli, ki so bile izražene strani predstavnikov vlade, rad odzval. 6 milijonov za karierne centre, pogledajte, to je pač nedostojno, zaradi tega, ker strategija za poslovanje pa karierni centri nimajo funkcije. To je približno nekaj tazga, kot da bi vrgel 6 milijonov evrov naravnost skozi okno. Preprosto zato, ker se delodajalcev, čakaj, kak točna formulacija je bila, da je treba delodajalce kva pritegnta spraviti bližje v študijski proces. Mislim, ne, treba je narediti diametralno nasprotno. Ne nazadnje, ljudje se ne izobražujejo za delodajalca, zato da mu bodo nosili profit, ampak se izobražujejo za poznavanje svojega področja, za neko široko strokovno znanje. Mislim, kaj bi delodajalci radi iz študijskega procesa, je pa, da je to praktično njihov personalni podporen steber. Oni rabijo delavca, meznega delavca, čim bolj pokornega,
nikakor pa nočejo državljanov, pač hočejo proletarce oziroma bodoče proletarce, še bolje hočejo mlade v prekarnih oblikah zaposlitve, zaradi tega, ker gre to za tukaj za, pač za najbolj fleksibilne režime dela, ki najbolj disciplinatorno vplivajo na delovna sila. Skratka, vidite, kaj vam hočem povedati. Mislim, spuščati delodajalce v študijski proces, to je nekaj taga, kot spustiti lisico v kurnik. Izobraževanje vzpostavlja tudi državljane, naše državljane, za aktivno delo v slovenski družbi, za aktivno sodelovanje v slovenski družbi, ne pa samo zato, da gredo pač v neko fabrko oziroma pač v neko podjetje in se tam pokoravajo diktaturi šefa. Kar se tiče zaposlovanja, tukaj je bilo izrečeno tudi nekaj cvetk. Zaposlovanje, lejte, treba je vzpostaviti delovna mesta in problem brezposelnosti je problem iz sektorja gospodarstva. In da se ta problem prenaša na sektor izobraževanja, v resnici pomeni samo poglabljanje problema. Naše gospodarstvo je skozi privatizacije, skozi neustrezne politike popolnoma disjunktno, defragmentirano, posamezne produkcijske enote so v bistvu v perifernem ali pa v polperifernem položaju, kar pomeni, da komunicirajo preko metropol, v našem primeru je tista velika država, gnezdišče metropol Nemčija in tako gospodarstvo je nerazvojno gospodarstvo, zaradi tega se učinki ne prelivajo po celotni družbi. No, in če po pomerah in potrebah tega gospodarstva ukrojimo še izobraževanje, potem bomo dobili pa nerazvojno izobraževanje. Skratka, delodajalci v učnem procesu je enako nerazvojno izobraževanje. In tega je nekaj, česar si v slovenski družbi mislim, da nihče v resnici ne želi. In kar se tiče deficitarnih poklicev, recimo, ko sem pa tja naletimo na delodajalca, ki jadikuje na tem, da ne najde zaposlenega, ja, delodajalci, če res rabijo nekega človeka, ga bodo že našli. In če ga ne bodo našli, ga ne bodo našli pa zaradi tega, ker dajo prezanič plače in si ga niti ne zaslužijo. Tako da ponovno poudarjam, problem brezposelnosti je na sektorju gospodarstva in z izgovori deficitarnosti in neustreznosti, nerazvojnosti našega gospodarstva nikakor ne smemo istih napak prenašati še v slovensko izobraževanje. In nasploh je to fundamentalna zmota, ta logika. Je temeljna napaka mladinskih politik, zato v resnici nikoli ne more biti v celoti učinkovite, ker preprosto izhajajo iz napačnega izhodišča, ja, mogoče sem pa tja prinesejo kakšne parcialne rezultate, ampak da bi pa dejansko spodbudili zaposlovanje mladih, kvalitetno izobraževanje in tako naprej, ne bo. Glejte, napačna premisa, napačen sklep, simple. Aristotel, njegovi logični silogizmi 2500 let veljajo tudi pri mladinski politiki danes. Tudi subvencije privatnikom ne bodo tega problema rešile, sploh ga ne bodo rešile. Mislim, vsi v tej družbi imamo pravice in imamo neke odgovornosti. Razen kapitala. Kapital ima pri nas samo pravice. Zdaj v neki državi socialnega kompromisa, državi razrednega kompromisa, ki nam je dala socialne pravice, ki jih v neki meri uživamo še danes, je bilo pač zmenjeno. Kapital bo prevzel nase odgovornost in riziko investiranja, delavec pa bo za dostojno mezdo, za dostojno plačo kapitalistu dajal v najem svojo delovno zmožnost. Kaj smo pa danes dobili? Ja, kapital, podjetniki, zasebniki, če hočete, je popolnoma odpravil kakršnokoli lastno tveganje. Niti mu ni treba nekaj silno vlagati, pa se razvojno obnašati za lasten profit, ki ga bo potem bodi si pospravil v žep, bodi si investiral naprej v proces, tega mu sploh ni treba započeti. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker mu bo država dala subvencije, da bo sploh koga vzel v službo. Pa saj podjetja in zasebniki ne zaposlujejo iz globine dobrot svojega srca, zaposlujejo zato, ker jim ljudje prinašajo profit v firmo. A mi bomo potle še javne finance iz državnega proračuna metal privatnikom, da bojo imeli še več profita. Brez kakršnekoli odgovornosti.
Zaradi tega, ker je kakršnikoli del podjetniškega tveganja začel prenašati delavec, zlasti mlad delavec na prekarnih zaposlitvah. Podjetniška pobuda ne uspe, aj ni problema, bom polovico ljudi odpustil. Ali pa zagotovo bo uspela, zaradi tega, ker lahko izplačujem take nizke plače, da ubi ga Bože, da je zazjokat. Ja, bomo pa dali tam nekega mladega človeka na SP-ju, namenili bomo, mu bomo usmiljanja vredno mezdo, pa ne se potem on buka svojim preživetjem. Mislim, to je realnost našega podjetništva. In to je ista logika, zaključujem, ja. In to je pač ista logika, ki bi jo zdaj upletal še v izobraževanje. Poglejte, to ne gre. To je pač razvojna kapitulacija. To ne pripelje v nemški gospodarski motor, to pripelje v kaj pa jaz vem, to je bolgarski razvojni model, no, vam bom tako povedal. To ni nemški, to je bolgarski razvojni model. Imam pač tukaj še eno vprašanje, ker je bil neke mere doktorski študij omenjen, pa me je na tem odboru že večkrat matralo, ampak ne vem, zakaj nisem potem nikoli vprašal. Za letošnje leto naj bi bilo v proračunu namenjeno za sofinanciranje doktorskega študija 3 milijone evrov, naslednje leto pa 9 milijonov evrov. Vem, zaradi tega, ker so vse tri ministrice, ki so se zvrstile v tem mandatu, večkrat nadlegoval s poslanskimi vprašanji pa na odborih in tako naprej. Zdaj me pa zanima, ali se je ta obljuba oziroma proračunska postavka realizirala, se še bo realizirala in če se bo, ko se bo, na kakšen način. A bo to v obliki kakšnega razpisa, koliko bo šlo tle po sektorjih znotraj samega izobraževanja, se pravi, ne vem, humanistika, družboslovje, tehnika, naravoslovje. Tako no, tukaj, če lahko malo poveste, kaj se zdaj sofinanciranje doktorskega študija dogaja. Hvala. Hvala lepa. Jaz bi pa vprašala, mi smo takrat na tisti seji odbora 26. novembra 2014 po drugo točko dnevnega reda res sprejeli ta sklep, da se vsako pol leta predstavi to poročilo. In to je bila seja, bila takrat sklicana, mislim, da na zahtevo SDS-a zaradi neizvajanja te resolucije. In takrat smo sprejeli tudi sklep, da se do 31. marca 2015 sprejme drugi izvedbeni načrt resolucije o nacionalnem programu za mladino od 2013 do 2022 in da se v pripravi vključi tudi mlade. In me zanima, kako je s to zadevo. Hvala. Hvala za besedo še enkrat. Mislim, da je bil izvedben načrt sprejet potem junija. V vsakem primeru pa ta izvedben načrt vedno poteka tudi v okviru sveta vlade za mladino. Res je, da je prišlo do ene zamude, sicer z naše strani je bila stvar pripravljena pravočasno, ampak zaradi vakuma, ki je nastal zaradi iztekajoče se finančne perspektive, je potem bil ta izvedben načrt sprejet kasneje. Lahko pa povem, da je izvedben načrt za 2016-2017, ki je to kot prvič dvoleten, že sprejet. Ma Miha, nismo videli. Vladni dokument. Ali to je vladni dokument? Bil je sprejet, koliko je za 3 tedne. Nisem slišala, kaj ste odgovorili? Mislim, da je bil sprejet, ne vem, za natančnega datuma pred kakimi 3 tedni. Ma bomo dobili mi v pogled, to ne dobimo. To je vladni izvedbeni dokument. Izvedbeni dokument, ok. Hvala lepa. Zdaj pa še dr. Boh, izvolite. Ja, tudi pri odgovoru na tole vprašanje se vam mečkan zdelila s kolegom Sorčanom, če lahko. Kar se tiče funkcije izobraževanja, brez dvoma se strinjamo z vami, da je ključna past, v katero lahko zapade tako izobraževalni sistem, kot bodimo realni tudi raziskovalni sistem, da postane neposreden servis gospodarstvu. In z tega vidika so tudi pravzaprav ukrepi, ki so na našem ministrstvu oziroma kar nekaj aktivnosti osredotoča predvsem na opolnomočenega državljana oziroma na veščine oziroma zaposljivost, ki jo mora pridobiti nekdo po končanju študija in ne, da
dejansko kot garant zaposlenosti, ker dejstvo je, da zaposlenost je lahko tudi znotraj veščin oziroma znotraj iste generacije, ki končajo neko izobraževanje, zelo, zelo različna. Vendar veščine so pa tiste, ki morajo na nek način odgovarjati temu, da bo posameznik opolnomočen, da bo lahko ustvarjalno pač delal tudi na trgu dela. Pa vendar v tem kontekstu je potrebno povedati tudi družbeno funkcijo izobraževanja, kar je bilo izpostavljeno oziroma poudarjeno in se v celoti strinjam, da izobražen posameznik je tisti državljan, ozaveščen državljan, ki lahko tvorno prispeva k izgradnji družbe kot celote in ne zgolj, ni njegovo izobraževanje zgolj funkcija produkcijskega procesa, ampak je ta funkcija izobraževanja tudi bistveno širša. Kar pa se tiče financiranja doktorskega študija, pa je v pripravi oziroma tik pred izvedbo za letošnje leto inštrument, o katerem bo nekoliko več povedal kolega Sorčan, in tudi za leta, ki prihajajo naprej, je shema postavljena in na ta način dejansko podpora doktorskim študentom oziroma doktorskemu študiju znotraj teh razpoložljivih sredstev. Hvala lepa. Izvolite, gospod Sorčan. Kot uvod bi povedal, da smo v letošnji noveli zakona o visokem šolstvu, ki bo še prišel na vaše mize, opredelili, da država Slovenije financira tudi doktorski študij kot redni študij. Do sedaj seveda temu ni bilo tako in ker seveda ta pravni akt še ni sprejet, smo zato spisali uredbo o doktorskem financiranju, o doktorskem študiju, ki je ravno kar v medresorski obravnavi in pričakujemo in vse načrtujemo tako, da bi v prvi polovici meseca julija bil objavljen že javni razpis za doktorski študij, na katere se bodo lahko prijavile visokošolski zavodi, seveda vsi tisti visokošolski zavodi, ki imajo za to kapacitete, ne bo pa ta razpis fokusiran na določene ciljne skupine, tako kot je bila recimo včasih doktorska shema, niti ne bo vezan na posamezne znanstvene vede, ampak samo na usposobljene mentore, se pravi mentori, ki morajo imeti habilitiran pedagoški naslov in zato seveda izkazane določene znanja, se pravi, morajo imeti znanstvene objave in seveda morajo imeti objavljen razpis za doktorske študente. Tako da visokošolski zavodi bodo potem sami do oktobra seveda lahko izvedli svoje postopke in izbrali tiste kandidate, ki jih bodo želeli sofinancirati. Gre se za sofinanciranje šolnin v različnem obsegu. Uredba je napisana zelo široko, tako da pravzaprav prepušča visokošolskim zavodim samim, da se bodo odločili, katero prioriteto, če hočete, bodo seveda izbrali. Definiran je samo pogoj, da seveda morajo biti mentori pedagoški delavci, se pravi ne samo raziskovalni, ampak predvsem pedagoški, ker želimo okrepiti doktorski študij v smislu okrepitve pedagoškega študija. Nekako smo se tukaj spogledovali z neko starim instrumentom, včasih se spomnite, so bili asistenti stažisti, se pravi ne mladi raziskovalci, ki so bili namenjeni za obnovo raziskovalnega dela, ampak za obnovo pedagoškega dela. Tako da to je začetek, sredstva imamo za letošnjo in za drugo leto predvidena in seveda glede na to, da smo zapisani, da v novelo zakona o visokem šolstvu, da se poleg prve, druge stopne sedaj redno financira tudi doktorski študij, se pravi na tretji stopni, seveda nameravamo in mislimo s tem resno. Ko bo seveda novela sprejeta, potem seveda bo potrebno tudi to uredbo malce spremeniti oziroma je bolj
konkretizirati. Tako da ta uredba je usklajena z visokošolskimi zavodi, z javnimi univerzami in tudi z samostojnimi visokošolskimi zavodi. Kot veste, samostojni visokošolski zavodi nimajo koncesije za doktorski študij, ampak bodo pravzaprav lahko enakovredno kandidirali tako kot javni visokošolski zavodi, če le izkazujejo za to kapacitete in seveda tisti, ki bo imel boljše kapacitete, bo seveda pridobil več sredstev. Hvala lepa. Pa tudi vam. Želi še kdo besedo? Ugotavljam, da ne. Torej zaključujem razpravo in ugotavljam, da se je Odbor za izobraževanje, znanost, šport in mladino seznanil s poročilom o izvedbenem načrtu nacionalnega programa za mladino od 2013 do 2022 za leto 2015. S tem zaključujem drugo točko dnevnega reda. In prehajamo na tretjo točko dnevnega reda. To je poročilo o delovanju in poslovanju Nacionalne agencije Republike Slovenije za kakovost v visokem šolstvu NAKVIS za leto 2015. V zvezi s to točko ste prijeli poročilo, ki je objavljeno na spletni strani Državnega zbora. Sklicam točke sem povabila predstavnike Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport in Nacionalna agencija Republike Slovenije za kakovost v visokem šolstvu NAKVIS. Besedo dajem predstavniku predlagatelja, gospodu Ivanu Lebanu. Izvolite. Hvala lepa za besedo, gospa predsednica, spoštovani poslanci in poslanke, preostali še, kolikor vas je. Zdaj jaz bom zelo kratek pri tem poročilu. Poročilo je dolgo 60 strani. Seveda bom pa nekaj bistvenih zadev v zvezi s tem poročilom povedal. Torej, letno poročilo moramo po zakonu posredovati vladi Republike Slovenije kot ustanovitelju agencije. Junija 2015 je bilo v Sloveniji so bile v Sloveniji 4 univerze in približno 98 visokošolskih zavodov in višjih strokovnih šol. V razvid ministrstva pa je bilo vpisanih okoli 1000 akreditiranih študijskih programov. Te številke so po mojem osebnem mnenju pa v primerjavi z drugimi državami odločno previsoke, glede na to, da imamo samo 3400 full-time ekvivalentov visokošolskih učiteljev. Tudi naš visokošolski prostor je zelo asimetričen, namreč polovico po številu študentov in po številu študijskih programov pokriva Univerza v Ljubljani. Zdaj agencija je v letu 2015 postala za obdobje 5 let stalna članica Evropskega združenja agenciji, to je ENKA. Hkrati pa je že od mislim, novembra 2013 upisana v register zaupanja vrednih evropskih agencij za kakovost. S tem sta bila uresničeni obe zahtevi iz resolucije nacionalnega programa visokega šolstva 11-20. To je tako imenovan 21. ukrep. To je treba povedati, da je to eden izmed 6 ukrepov od 46 ukrepov, ki je bilo zapisano, ki so bili do sedaj uresničeni. Zdaj agencija si pridobiva tudi mednarodni ugled, namreč zaseda 2 podpredsedniški mesti in sicer v Evropskem konzorciju za akreditacije in v zvezi agencij za vzhodno in srednjo Evropo. Dejstvo je, da če deluješ mednarodno, včasih povemo javno, ne, da tudi majhne države torej, imajo visokošolske sisteme in bi mogle imeti besedo pri stvarjanju evropske politike v visokem šolstvu. Zdaj pa nekaj vprašanj, pa nekaj odgovorov, ki so se pojavili v medijih.
Torej vprašanja citiram, tako kot je bilo zapisano v časopisih. In sicer, kaj hudiča je NAKVIS in koliko nas to stane? Stane nas davkoplačevalce 1,3 milijona evrov na leto. Treba je pa povedati, da resolucija nacionalnega programa visokega šolstva, ki je bila sprejeta v parlamentu, obljublja 6 milijonov evrov na leto. Torej delujemo približno za četrtino ali pa torej teh sredstev. Razrez sredstev agencije pa nasleden. Imamo 20 zaposlenih uslužbencev, javnih uslužbencev, za plače je to 600 tisoč, svet agencije in pritožbena komisija 30 tisoč, evalvacije in seveda strokovnake, ki jih plačujemo za to, to je 300 tisoč, materialni stroški 300 tisoč in investicije 100 tisoč evrov. To skupaj znese 1,3 milijona evrov na leto in ta številka se ne povečuje na 6 milijonov, ampak z vsakim rebalansom proračuna, z vsakim spremembo proračuna se ponavadi zmanjšuje. Zdaj, kaj počne NAKVIS? NAKVIS je črka C v krogu kakovosti, PDCA je ta kratica. To je akronim angleških izrazov Plan, Do, Check, Act. Torej, vsaka dejavnost, jaz tudi menim, da bi to moralo učiti že v srednji šoli, se začne z realnim načrtovanjem, potem z izvedbo, potem s preverjanjem, če je ta izvedba kukor toliko pravilna in če ni, potem je treba reagirati na določen način. Zdaj, agencija deluje v okviru zakona o visokem šolstvu, če tudi ima status kot ustavno sodišče, računsko sodišče, potem javni pooblaščenec in tako naprej, torej nima pa svojega zakona. Kaj agencija ni? Agencija ni inšpektorat. Torej, njeno edino represivno sredstvo so izredne evalvacije in tudi, da objavljamo vse odločbe in vsa poročila strokovnakov javno na spletni strani. Zdaj vprašanje, zakaj agencija ne poskrbi za kakovost? Se je ja vendar nacionalna agencija za kakovost. Torej, če bi mi poskrbeli za kakovost, kaj bi potem delali zavodi? Torej, za kakovost so pristojni zavodi, učitelji, motivirani študenti in seveda tudi do neke mere financerji. Zdaj, na žalost, širša javnost spoznava dejavnost agencije predvsem ob slabih dogodkih. Spomnite se, neakreditirani programi, plagiatorstvo, goljufije, uporabnost izobrazbe, zaposljivost. Letos bo še kako zanimiv datum 30.9. Zdaj na koncu bi pa vse glih vas obvestil o dveh podatkih, torej, ki ponavad dobri podatki se ne pojavljajo v medijih. Univerza v Melbourneu je razvrstila 50 nacionalnih visokošolskih sistemov, torej iz 50 držav. Slovenija je, to je mislim, da vse skupaj 25 različnih kazalnikov, to si lahko pogledate, referenca je v poročilu. Slovenija zaseda 26. mesto ob bok Republiki Češki, Španiji in Portugalski. To so države, ki imajo zelo dolgo že visokošolsko tradicijo. Prvih 10 sistemov pa je, kot veste, ZDA, Švica, Danska, Velika Britanija, Švedska, Finska, Nizozemska, Singapur, Kanada in Avstralija. No, druga zadeva, ki je pa zdaj, ko smo v tem družbenem sistemu, je vezana na svetovno konkurenčnost ekonomij. Ta podatek sporoča World Economic Forum v Švici za leto 2015-2016
je Slovenija z dvema stebroma uvrščena zelo visoko med 140 državami. In sicer na 15. mestu je zdravstvo in visoko šol in osnovno šolstvo, visoko šolstvo je pa na 22. mestu med 140 državami. Celotna uvrstitev Slovenije, to je 11 stebrov, je 59. mesto. Najslabše so pa uvrščen, recimo, razvoj finančnih trgov je na 128. mestu, trg delovne sile je pa na 95. mestu. Zdaj, če povzamem, jaz menim, da agencija ustrezno deluje v našem prostoru. Treba je pa povedati, da vse evropske države imajo take sorte agencijo, recimo Nemčija jih ima celo 13, Španija jih ima 8, Francija ima 4 in zdaj se že dogaja, da hočejo tuje agencije opravljati delo tudi v našem prostoru. Dejstvo pa je, da je obstoj agencije predvsem pomemben, ker imamo naše strokovnake, ki lahko evalvirajo tudi druge visokošolske sisteme. No, če nakratko povzamem, to je moja splošna ugotovitev, ker sem že dolg časa v visokem šolstvu, da na žalost, res na žalost, klasične akademske vrednote niso več pri nas prioriteta. To so človekove pravice, splošna izobrazba, svobodomiselnost, mirovna gibanja, razorožitev, integriteta, ampak da se nekako dosti bolje ceni izobrazba namenjena za trg delovne sile, uporabnost izobraževanja, seveda to je v skladu z sedanjim družbenim sistemom. No in če lahko komentiram za konec, torej, pri nas jaz vidim, podobno kot je to v Španiji in tudi v Grčiji, je velik izziv je nezaposlenost mladih ljudi. In druga zadeva, glede na to, da tudi poznam, kako je zadeva v svetu, torej, da imamo pri nas še vedno pravilo zaposlovanje za poln delovni čas, za 40 ur na teden. Dejstvo je, da problem, ki ga imamo, ali izziv, ki ga imamo, je število delovnih mest. In z razvojem tehnologij se bo število delovnih mest samo še zmanjševalo, ne bo se povečevalo. To, ki je v zvezi z pač temle poročilom, na koncu še ta moto, ki ga vedno omenam, za kakovost se vedno plača, in še izrek Henrya Forda, ne, da kakovost je, da delaš tudi takrat pravilno ali pa pošteno, ko te nobeden ne kontrolira. Hvala lepa, ker ste me poslušali. Hvala lepa tudi vam za lepo in izčrpno poročilo. Besedo želi dr. Tomaž Boh, izvolite. Hvala lepa. Ja. Hvala lepa, samo dva bolj ali manj tehnična stavka. Ministrstvo je v skladu s proceduro dobilo poročilo in smo ga tudi že uvrstili in obravnavali na Svetu za visoko šolstvo in sicer 23.6., se pravi pretekli teden, in Svet za visoko šolstvo je sprejel priporočilo, da vlada poročila pošle, da ministrstvo poročila pošle naprej v vladno proceduro. Hvala lepa. Želi to besedo? Ne. Mene samo ja, kar izvolite. Gospod Janko Veber. Hvala, mislim, da je vendarle prav, da se ozovemo na tako predstavitev poročila, kot seveda tudi na samo vsebino, ki smo jo prijeli in glede na to, da sem tudi pričasno spremljal dogajanja in prizadevanja, da doseže mednarodno raven in priznanje, je, mislim, da vendarle potrebno izpostaviti, da NAKVIS je resnično naredil velik korak naprej in s tem mislim, da lahko govorimo o tem, da sledimo kakovosti oziroma kvaliteti izobraževalnega visokošolskega izobraževalnega sistema.
Sveda ni direktor omenjal finančnih težav, ampak v poročilu je zaslediti, da ste morali odpustiti, mislim, da 4 zaposlene na agenciji. Verjetno, da tudi to ni bilo lahko, še posebej na obseg dela, ki je bil predstavljen. Najbrž, da je tudi to eno od vprašanj, kolikor želimo zagotavljati kvalitetno delovanje tudi v prihodnosti, potem najbrž, da bo potrebno tudi zagotavljati stabilne finančne vire za delovanje. Torej, mogoče vendarle nekaj besed okrog zadovoljive kadrovske zasedbe, če se tako izrazim, oziroma glede na to, da se pogovarjate tudi o razvoju in je tudi sestavni del, ne, kako razvijati v prihodnosti agencijo in je nekaj besed tudi o prenovi strategije agencije in strateški cilji 2016-2020. Mogoče nekaj besed tudi na to temo. Hvala. Hvala lepa. Mene zanima, pa imate 9 zaposlenih redno in 13 za določen čas. Postavim. In meni, ne vem, kakšna je res kadrovska struktura tega, ker glede na stroške plače, ki so tle razvidni, ne vem, ne gre za, ne vem, kakšne plače tam pri vas. To je eno. In drugo, ko ste omenili te tuje agencije, ko zdaj imate pač Nakvis, ima monopol pri nas. In a imajo sploh pravno podlago pri nas, da bi se lahko, bi rekli, vključili noter? Hvala. No, če najprej pojasnim kadrovsko strukturo. Leta 2015, to je poročilo za leto 2015, je bila situacija taka, da smo imeli 10 zaposlenih za nedoločen čas, 14 pa za določen čas iz evropskih sredstev, ESS sredstev. No, ob koncu leta 2015 so ta sredstva pošla in potem smo celo leto 2015 smo nekako se prizadevali, da bi pridobili ta sredstva v integralnem delu proračuna. Tako da smo imeli intenzivna dogovarjanja tako v okviru ene politične stranke, kakor tudi na ministrstvu za finance. Namreč proračun vedno dogovarjamo se na ministrstvu za finance direktno. Ne. Torej, problem, ki ga vedno imamo, je rebalans proračuna. Ne. Takrat ministrstvo za finance da samo okvirne limite in ta pogajanja so bolj enostranska. Tako da agencija bo v tej strategiji, ki jo načrtujemo do leta 2020, ne, torej poskušala seveda tudi kadrovsko se krepiti, vendar v zdajšnjem času je to razmeroma zelo težko, ker vsi ti sodelavci imajo status javnega uslužbenca in zaposlovanje v javnem sektorju, veste, da je vedno na udaru. Ne? Tako da vedno imamo tudi problem z recimo pridobivanjem sredstev. Ne? Imamo projekt, kjer smo partner poljski agenciji in poljska agencija nam je preko Erasmus Plus projekta namenila 40.000 evrov. No, ta denar ne dobi agencija, ampak gre v podračun ministrstva za finance in za vsako izplačilo kontrolirajo in je težko izplačati. Ne moramo si, ne vem, če bomo sploh uspeli ta sredstva zaradi teh problemov izplačati, ker maksimalno 20% gre lahko na plačo. Morda pa vedeti, da smo zelo, zelo strogo nadzorovana agencija. Jaz sicer ne vem, zakaj je temu tako. V teh 5 letih delovanja imamo že 2-krat računsko sodišče
če tudi jaz bolj zagovarjam, da bi mogel biti peer review, torej ne da nas lovijo na različnih postopkih. Lansko leto sem imel 4 inšpektorje na agenciji, inšpektorja za delo, inšpektor za ZSPJS, inšpektor za evropska sredstva, torej poleg tega moramo imeti notranjo revizijo, zunanjo revizijo, ampak do zdaj kot direktor še nisem bil kaznovan. Ne. Glede računskega sodišča se pa jaz rahlo upiram. Računsko sodišče ni namreč sodišče, oni dajo mnenje. Ne. In kadarkoli napišejo, piše spodaj, zoper mnenje računskega sodišča ni pravnega sredstva. Ne. Zdaj bom uporabil eno besedo, jaz sem še služil staro vojsko, mnenje računskega sodišča je neprikosloveno. Ne. To pa meni v demokratični družbi nekako ne, se ne strinjam s tem. Vi morate imeti vedno možnost, da se pritožite na kakšno tako mnenje. Ne. In zdaj imamo že spet, se bojo kolegi vedeli, imamo popravljalne ukrepe. Zdaj ne vem, kako se bo računsko sodišče na to odzvalo. Ne. Torej, bomo poskusili ugoditi vsem 7 popravljalnim ukrepom. Ne. Vprašanje pa, kako bo računsko sodišče, kaj bo napisalo po revizijskem poročilu. Morate pa vedeti, da je taka revizija računskega sodišča nas kot agencijo zelo obremenjuje. Ne. Namreč dokumente, ki jih moramo dati, ne, torej je 16 poglavij, 350 različnih dokumentov, 7 dodatnih zaprosil za dodatna vprašanja, ne, tako da dejansko jaz pravim, da bi morali nekako narediti prioritete, torej, da bi pogledali, kjer se obračajo velike vsote denarja in tam kontrolirati, kaj se s tem denarjem pogaja. Vendar to je stvar že kakšne druge razprave. Ne? Ampak, ker sem že tukaj na odboru državnega zbora, lahko tudi kakšno osebno mnenje povem. Hvala lepa. Je že prav, da poveste, kar vas teži. Samo, samo ne vem, če bo kaj boljš zaradi tega. Zdaj, želi še kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. In zato, kar zaključujem razpravo in ugotavljam, da se je odbor za izobraževanje, znanost, šport in mladino seznanil s poročilom o delovanju in poslovanju Nacionalne agencije Republike Slovenije za kakovost v visokem šolstvu NAKVIS za leto 2015. Zaključujem tudi 3. točko dnevnega reda, sedaj odpiram še 4. točka razno. Želi kdo razpravljati, ima kdo kakšno idejo, kaj zapovedati? Ne. Potem pa zaključujem tudi 4. točko in s tem tudi 18. redno sejo odbora. Vsem se prav lepo zahvaljujem za sodelovanje in vas lepo pozdravljam. Lep preostanek dneva še naprej.